ne? V olju? Ja, ne, ne. V moko so podunkane. Ok, to je, ampak škode, ne? Se prav pripravati na ribico, ha? Ja, mislim, ni glih za ribico priprava. Tole je vrhunjska, to je moj oče naredil. 30 let nazaj. Zadeva vse, kar uporablja. Tole tule je pa nostalgija. Ja, ja. Ne bomo let dali noter. Da let, sem ga šla kupit. Jur, osem. Sam ja. Poparamo moj večji kozak. Pa Jurja. Šla je kuverta. Laufi. Pa res je bila kuverta gore. Dobar dan. Pa. Dobar dan. Ne, pa odeh, vesolčki. Dan. Dobar dan. Vse najboljše ti želim. V tih 30 letih si prekoval, stane zdrav, zdrav in še enkrat zdrav. Tole je, da se v spolnu, ko boš nekaj pil, nekaj imam pa še v nahrbti. Da bom nekaj pil. Raz je rao, ja, veš, druga pa ne rao, pa že bil. Aj, je to je moj, hvala lipa. Švica. Je, če delam, sko črnc, cel dan ži. Moješ kondicije. Ne, kondicije imam kukar, češ sam žar. Lepa. Ojebem ti. Ojebem ti. Hvala. Ba, dega nose red. Eto, hrstnik se že danes pozabila, upam, da še tega. Če že moraš, ne? Če se to damo. Ja sem pa tu. Miha. Dela, tam jaz sem ga pooblastil, če lahko. Te pa je Miha tu zraven. O, pizda, kva pa to je? Daj, bom jaz. Katja, počakaj. Vsi zapit. Jana, imaš. A, te nimaš. Učin. Jaz nimaš. Katka. Vse ti, kar spimo, bo mnogo naljel. Čin, Janez? Na zdravo je. A što tudi naj? Da vidim, da Katja tudi pije. Ja, boš hitar spal, ja. No, peta, dej za pit, tako, dej. Da z višine se ne vidi vse. Ja, dej, Gašper, Gašper. A boš na glas prebrati? Hvala, jaz moram na glas prebrati. Dej, počakam. Tule noter piše. Dragi naš Gašper, muzika me že cera, ne morem brati, če muska špila. Ne, ne, črni, muska je ta huda. Sedem dal, boj potihnem. V 30-ih letih se doživel marsikaj. Svoj album Utrinkov sedaj dopolni še z enim norim doživetjem. Bodi zdrav, srečen, zaljubljen in naš smejko še naprej. Radi te imamo, vsi tvoji. Pa moram prebrati, kateri moji. Ne rabeš, se to sto vemo, vsi kjeri tukaj, smo. Ste, te pa moraš darilo odpred, na tati strani moraš začeti. Na kjeri strani? Tukaj. Pa na hitro potegneš, na hitro da potegneš. Pa pazi, da ti je v glavo ne smije. Če že brez večine vrti, ne da se... E, Bog me! E, odpri! Jej! I believe I can fly! I believe I can touch the sky! Enga mi pa pušč, da se bomo pa s helijo upilati. Ja! Ja! Noter vrš. Ja! Da poglej, če še kaj drugega, razen balonov pa cukrov noter. Žena? Nimam cajta. Nimaš cajta? Ful bombonov imaš. Ja, ne. Ja, nekaj še je. A je? Nekaj še je, ko gor piše vohu. Vohu. Vohu še. Daj piše gor vohu. Vohu, dom, ja. Ja, to odpri čestitko, pa všetko, zakaj piše vohu. Po slovensk piše vohu. Pust, pust. A ja? Ok. To ja. Daj piše vohu. Oje, ben ti, se vem, kaj je, ne? No, in naša mama me je zadnjič klicala, pa je prašala, za koho hočem samo umor delati. A je mogla stegovat? A je mogla stegovat? Namreč, dobil sem bon za skok s padalom iz aviona. To! Helje!
hvala lepa, hvala lepa. Čaki. Skut pa tu. Darilni bono ključuje posnetek skoka z roka tandem pilota. Iz kje je ta v 200 metra? Iz kod pa je to? Iz kjer češ, Lesce, Porto Rož. Poklicat moram. Oho, banda. Lesce, Porto Rož, ne vem kje že vse. Jaz vas imam ko rad, hvala lepa. Hvala lepa. Na 4200 greš pa se vržeš dol. Čuj, Gašper, takrat ko je tvoja mama skočila, smo šli vsi zraven. Se tukaj zdaj bomo tu šli. Se tudi zdaj bote šli. Jaz organiziram izlet. Kaj naša mama skočila, je bilo na konc slabo. Gašper. Meni ne bo. Gašper. Ima da Marco. Ima da Marco. Ima da Marco. Poj si bom pil pa I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Ko bom pa dol padel brez padala, bom pa rekel I believe I can fall, I believe I can touch the floor. Dragi moji, zdaj ko bomo šli na tole skočit, bomo šli skupaj. Ej, ga lupčka bi ti dala, pa ti ne moram. Ne, ne dajaj mi ga, ker bo žalostno. Vse. Hvala lepa. Hvala lepa. Tak, ja. Moje. Moje. Imate vsi zapit? Duša, duša, duša. Ivica, držina, boš eno. Ja, ni pa smo tudi kozarec. Jo, jo, vidim. Saka je dobra. Ti si prišel do svoje? Evo. Neki moj. Četrtak smo na eno, četrtak ne vem, kako se bomo potalo. Pojma ne. Viš bi sem delal v Radgensburg, tam pa Radgensburg. Še enkrat povej. Ravno tole je najbolj lep kader, najbolj pester kader. Rompir meša pa meso ima v roki, jele. Kakšen ga je? Kaj pečenega? Ne, ne, tu ima mizo. Ne, ja, čak, pošel pa mogoče malo počaki. Zato, ker bomo dali zdaj pa še čevape gor. Parkiru, pa ne. Če si Se pride mesto ti. Ne, ne. Viš, še moram vaj dva posnet, pol pa moram jaz sjet. Ne, ne. Viš, da ni. Moker je. Ne, sneh je, že škripna. Ja. Samo s tem ljubši. Samo s tem, moj pa. Ne, vidiš, što dobiš samo. Možem ješ na prvi. Ovo pa ne. Ne, govori tredi. Super. Sem ti zaradi drobnih stvari topi oči in moje oči in me zaži od nego. Pominjam se s neba si stran,
nesorisa, nego gledaše Saba šumi. Ajde, ja ne snimam, no, ne pijem, stari. Ki jo vodita Živa Gerčar in David Kundih. Začeli bomo s prvo novico. Danes popolne ob petih so ukradli